v sedanjost in premalo časa je na razpolago, da bi to opisoval. Dejstvo pa je, da po moje vsaka skupnost, še posebej država, ki zaide od svojih osrednjih vrednot, od nekega vrednostnega središča, slej ko prej zaide tudi v težave. In Slovenija po mojem mnenju na dobri poti v tej smeri. Ker sem že prej dejal, da je premalo časa, da bi tukaj na dolgo in na široko obrazlagali in se poglabljali v to stanje duha, mi dovolite, da s pomočjo Romana Končarja predstavim samo dva odlomka, ki ilustrirata ta problem po mojem mnenju najbolje. Gre pa za pobudo slovenskega pisatelja iz Trsta, gospoda Borisa Pahorja. Zdaj, tukaj vidim v dvorani nekaj ljudi, ki ste bili tudi v avgusta v Štanjelu, kjer je on predstavil to pobudo. Nekateri ste brali njegov intervju v zadnjem sobotnem časopisju. Torej, z vas to ne bo nekaj novega, ampak kljub temu se mi zdi, da ta njegova pobuda zadeva bistvo tega, kar je po mojem mnenju stanje duha v Sloveniji. In se je potrebno resno vprašati, kako smo do tega prišli in morda ravno pogled oziroma analiza te točke lahko razjasni situacijo in tudi pomaga odgovoriti na to vprašanje. Zdaj prosim, Romana, da preberete. A po mojem je še bolj pomembno, da slovenska mladina spozna iz knjig vso preteklo zgodovino. Seveda je skoraj da preveč kaj takega zahtevati tam, kjer državna zavest prihaja na dan pri nogometnih tekmah, ni pa zastav ob državnih praznikih, ali pa se prenaša na 5 let slovenstva praznovanje, naprimer priključitve Primorske. Nič čudnega seveda, če sama državna himna ne omenja, da gre za Slovence. Prešeren se namreč zelo jasno vpraša, komu najprej veselo zdravnico, bratječmo za pet? In prav tako jasno odgovori, Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Dvakrat sem pisal društvu slovenskih pisateljev, naj pošlje poslanstvo, zbornico, predlog, da bi se besedilo, himne, glasilo, naprimer takole. Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet, živi na vsi narodi, ki je prenedo čaka dan, da kodr konce hodi, prepiri sveta bo pred nami. Prejel sem odgovor, da ni mogoče predlagati takšne spremembe, ker bi bile težave tudi glede glasbe. Ne vem, rekel bi, da je v bistvu vprašanja zavest in se je v času prejšnjega režima v Sloveniji ni smelo poudariti. To se pravi, da narod, ki je bil stoletja odvisen od nemškega sveta, v 2 Jugoslavijah manjšina in ki ima zdaj kot država 3 sestavnih delov svoje zgodovine in svoje kulture zunaj svojih meja, v svoji himni zanika proti svojemu pesniškemu geniju svoj obstoj in kot anonimne škvali dobro sosedstvo. Dobro, sam bom predlagal državnemu zboru, a morala bi me podpreti ljudska zavest, ki razlikuje narodni princip od nacionalizma. Ker to žal je na slovenskem tudi zunaj države še vedno problem. V državi bi bil že skrajni čas, da se ta zadeva reši posebno v zvezi z mladino. In če gospodje profesori, ki so bili šolani v Kardeljevem internacionalizmu, ne marajo obravnavati problema, naj nas povabijo, ker bomo radi v podarjeni uri razložili, da je narodna zavest naravna in pozitivna, ker je proti individualizmu in za sožitje, medtem ko je nacionalizem ošabna samozavest o svoji veličini in omalovaževanju drugih. To je nekoč že ugotavljal Kafka, ko je zapisal, da je narodno gibanje odpor proti grobemu vmešavanju civilizacije. Narekovaj zgodaj pa pika. Zdaj, ko sem v soboto govoril z gospodom Borisom Pahorjem, je dejal, da bi te misli prav rad tukaj predstavil osebno, vendar je vabljen na predstavitev knjige v Berlin. Zato se opravičuje, bo pa vesel podpore tej pobudi.
Zdaj, po tem, ko sem poslušal v Štanjelu te zelo tehtne misli, je vsaj meni osebno nekrat postalo jasno, zakaj slovenske himne več ali manj ne pojemo. Tudi prej nismo, ko je bila izvedena instrumentalna izvedba. Verjetno je so mnogi med vami gledali recimo zadnjo košarkaško tekmo med Slovenijo in Turčijo. Vsa dvorana je pela turško himno, tudi vsi igralci, tudi predsednik. Ker je bila slovenska himna, tega nekako ni bilo. Ko smo predsednik vlade, smo z himno in seveda častno četo sprejemali predsednike drugih vlad in držav. Mislim, da sem imel preko 150 takšnih sprejemov. Veliko mojih takratnih kolegov z drugih držav me je vprašalo, kako to, da imamo himno, kjer Slovenija sploh ni omenjena. En mi je sploh dejal, vi imate idealno himno za organizacijo Združenih narodov. No in zdaj po poslušanju gospoda Pahorja sem je začel brskati po spominu. Bil sem član ustavne komisije, ko smo pisali prvo slovensko ustavo, oziroma jo sprejemali v parlamentu leta 90. In se mi je zdelo, da v ustavi takrat nismo določili te kitice za našo himno, ampak da smo določili celotno Zdravljico. In sem šel potem pogledal doma ustavo in dejansko v slovenski ustavi piše, himna Slovenije je Zdravljica. Cela Zdravljica. In tako smo to tudi razumeli ob osamosvojitvi. Šele leta 1994, se pravi tri leta kasneje, natančno 20. oktobra, je bil potem v parlamentu brez kakšne večje razprave sprejet zakon o državni himni grbu in zastavi. In tam pa piše, himna Slovenije je sedma kitica Prešernove Zdravljice. Se pravi, žive naj vsi narodi. Jaz takrat sicer nisem bil član parlamenta. Ne vem, kako je potekala razprava, tudi na spletu tega nismo dobili, ker to še ni v elektronski obliki. Zagotovo kakšni magnetogrami obstajajo, ampak kakšne velike debate o tem ni bilo. Nekdo je to, rekel, verjetno prešvercal v besedilo. In se mi zdi, da do tega ni prišlo slučajno. No in ker zgodovina hrani svoje vere, sem o tem odkril v teh zaprašenih arhivih tudi utemeljitev, zakaj bi bila ravno sedma kitica Prešernove Zdravljice neko idealno besedilo za Slovence. To utemeljitev najdete v članku Borisa Kidriča oziroma Petra Kalana v glasilu Delo, ki je bilo takrat glasilo Komunistične partije Slovenije in to leta 1942. Jaz prosil Romana, da tudi ta kratki odstavek prebere. Končno je za novi slovenski patriotizem tipično, da se jasno in zavestno oslanja na tisto moralno, politično, družbeno in državno silo, kjer sta narodna enakopravnost in bratstvo sožitje naroda ob narodu dejansko vzpostavljena, namreč na Sovjetsko zvezo. Novi slovenski patriotizem se tesno povezuje s čustvi vse slovanske enotnosti pod vodstvom velikega ruskega naroda, ki je nesporno prevzel najnaprednejšo vlogo med narodom. Razume se, da je pravemu narodnemu in človeškemu smislu nove slovenske domovinske ljubezni popolnoma tuja vsaka sled nacionalnega šovinizma. Novi slovenski patriotizem in pristni proletarski internacionalizem, kako so ga ideološko izrazili ter oblikovali Marx, Engels, Lenin in Stalin, si ne nasprotujeta, temveč sta drug drugemu pogoj. Komunisti Slovenije, ki se zavedamo, da smo med poglavitmi tvorci nove slovenske domovinske ljubezni, družimo v tem pogledu dediščino najboljših slovenskih kulturnih duhov, Prešerna, Levstika in Cankarja, z močjo najnaprednejše ideologije, kar jih pozna razvoj človeške misli, z marksizmom in leninizmom. V skladu z revolucionarno-demokratičnim Prešernovim duhom,
in z našo borbeno potjo je, če napišemo danes, ko se novi slovenski patriotizem in proletarski internacionalizem najboljših sinov slovenskega naroda kar najtesneje zlivata, na svoj prapor nastigne Prešernove velike besede. Živenaj si narodi, ki krepeni dočaka dan, da kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo meja. Peter Kala. Torej, hvala, Roman. Zdaj, če enkrat prebereš ta sestavek, vse članek je daljši, ampak mislim, da je bilo to bistvo. Morda stvar ni jasna, če pa to prebereš dvakrat, pa je zadeva kar jasna. No in če je nekdo vso to energijo slovenske osamosvojitve lahko zmanipuliral že na tem bazičnem, osnovnem državotvornem tekstu, potem seveda ni čudno, da so se dogajale tudi druge stvari. Ne da bi se jih glavnem zavedel. Zato je po 20 letih skrajni čas, da nastane organizacija, katere zametek se danes tukaj rojeva. Jaz predlagam, da to organizacijo, ki se bo imenovala bodi si tako, kot piše na vabilu, se pravi veterani slovenske osamosvojitve, bodi si kako drugače, če bo kdo najdel kakšno boljše ime, v vsakem primeru gradimo kot odprto in združevalno. Jaz sem prepričan, da bodo prišli vsi, ki so čutili avtentično slovensko pred 20 leti in tako čutijo še danes. In ti ne bodo imeli nobenih pomislekov. In mislim, da nas je teh veliko. Že danes tukaj v dvorani vidim številne kolege iz tiste prve osamosvojitvene skupščine, praktično celotno vlado, ljudi iz odbora, oziroma kolegija odbora za varstvo človekovih pravic, takratnih novih družbenih gibanj, organizatorje, ne vem, prve stavke železničarjev na Slovenskem, ki je bila izjemno pomembna, načelnike manevrske strukture narodne zaščite, poveljnike Slovenske teritorijalne obrambe, oziroma Slovenske vojske, člane Ustavnega sodišča, Ustavne komisije, ljudi, ki ste pisali pisateljsko ustavo, mnogi, ki ste pisali eseje takrat, pisce prispevkov za slovenski nacionalni program, je 57 številke nove revije, številne umetnike, ustvarjalce. Skratka, tukaj se je zbralo neko jedro, ki je tudi pred 20 leti in še prej polagalo temeljni kamen slovenske osamosvojitve. Jaz predlagam, da do decembra to jedro sveda razširimo, tako kot se je to dogajalo v času osamosvajanja. Dejansko povabimo vse, ki so takrat čutili slovensko osamosvojitvijo in natančno na 20. obletnico plebiscita za samostojno Slovenijo 23. decembra letos pripravimo ustanovni zbor tega združenja. Časa je dovolj. Predlagam tudi, da danes, če se boste potem strinjali, podpremo tudi to pobudo pisatelja Borisa Pahorja in preko poslancev, ki nas je tukaj kar nekaj, vložimo v državni zbor predlog za spremembo besedila slovenske himne. Mislim, da je skrajno. Verjetno se boste strinjali z menoj, da je v tem trenutku dozorel čas ali pa trenutek, kakorkoli to imenujete, da k mikrofonu povabim gospoda Ivana Omana, člana takratnega predsedstva Republike Slovenije. Bog da je dober večer, ali pa dober dan, kar je sedaj. Dragi prijatelji, samo 3 stavke.